Ustno zdravje pomeni zdravje dlesni, zdravje obzobnih tkiv, zdravje sluznic, vseh struktur, ki imamo v ustih, tudi jezika, se pravi in zdravje, seveda zob, in te zobje, če so zdravi, so tudi postavljeni v ustrezno vrsto. Mlečni zobje so nek poligon za učenje čiščenja in otroka in starša. Predvsem starši ne bi nadzorovali ustno higieno svojih otrok tam do 10. leta. Zakaj? Ker se do takrat približno, eni malo prej, drugim kasneje, razvija fina motorika, ki jo pa mi rabimo pri tehniki čiščenja zob. Zaprtimi usti oziroma če dihajo tudi pravilno, da je jezik na nebu, na zgornji čeljusti, da ustrezno čeljust razširi tudi, na podlagi zgornje se bo spodnja razvila, tako je tudi omogočen dovolj prostora za zobe, zrasle stalne. In jezik, ko jemo, so zaprta usta, ko dihamo in ne govorimo in ne jemo, takrat so zaprta usta, jezik mora biti na nebu. Dojenje je gotovo najboljša izbira za hranjenje otroka, ker tam se vse naravno zgodi, kako v bistvu funkcija jezika poteka, kako krožne druge mišice, okrog ustnic in obrazne, kako delujejo. In tukaj je potreben kar nekaj napora, ampak ta napor je smiselen, da se v bistvu razvija zgornja čeljusta. Hrana, potem še kasneje, seveda naj bi vsebovala, oziroma je prav, da vsebuje, da je zaščitna, temu rečemo, za zobe tudi, da vsebuje dovolj beljakovin, maščob, v kateri se raztopijo vitamini A, D, E, K, ki so maščobi topni, da tako, kot smo rekli, da je tudi lokalno pridelana nekako, tudi iz kje izvira, lokalno pridelana sezonska hrana, to je najboljše, in da je tako kasneje pripravljena, da jo otrok grize. Mislim, da ima možnost gristi. Jaz sem tukaj, to je moje poslanstvo, resnica, jaz res tle delujem tudi v okviru programa oziroma projekta, ki sem ga ustvarila, ki vključuje program za zdrave in čiste sijoče zobke, postavljene seveda v ravni vrsti, izdala 2 slikanci v slovenskem pa angleškem jeziku. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEQ podcastu. Današnja tema bo ozaveščanje in preventiva o ustnem zdravju otrok. In za to priložnost sem v studio povabil 2 strokovnjaka iz tega področja, Simono Knific Vesel in Grega Vesela. Pozdravljena. Dober dan. Da jo še predstavim. Simona Knific Vesel je registrirana diplomirana ustna higieničarka, soustanoviteljica ustnega wellnessa Vesel, ustanoviteljica blagovne znamke Svetlin in vodja projekta preventivne ustne medicine za starše in otroke Svetlin, Moj zobni škrat, avtorica programa Zdravi in sijoči zobki v ravni vrsti in otroške slikanice Pustolovščine zobnega škrata Svetlina, predavateljica ter kralno-sakralna terapevtka. Grega Vesel je pa doktor dentalne medicine, soustanovitelj ustnega wellnessa Vesel, član IAOMT akademije s SMART certifikatom za varno odstranjevanje živosrebrnih analgamskih zalivk. Mislim, da bosta več kot kompetentna za obrazložitev današnje teme, oziroma pogovarjali se bomo, tako kot sem že povedal, o temu, kaj vse je pomembno ali pa kaj vse vpliva na ustno zdravje otroka. Vedno bo to predstavljal z vidika stroke. Jaz bom pa zraven povedal še tudi kaj o tem, kako okolje, v katerem otrok živi in se razvija, vpliva na zdravje, njegovo zdravje na področju ust, kako vpliva na zobe. Povedam tudi kaj več o tem, kako AEQ gleda na same zobe, kako imajo funkcijo, in mislim, da bomo skupaj ustvarili kvaliteten podcast, kjer bojo seveda sploh starši, ker predvsem je namenjen staršem, slišali več in zvedeli več o tem, kako je ustno zdravje pri otroku pomembno za njegov sploh dolgoročen razvoj.
in kaj vse vpliva na to. Povedal pa bi še, da se oba gosta sicer ukvarjata z biološkim zobozdravstvom za vse starostne skupine. Danes se bomo pa v bistvu ukvarjali oziroma dotaknili pa obravnavali področje otroškega ustnega zdravja. Tako da bomo kar začeli z prvim vprašanjem, ki sem jih pripravil kar nekaj za danes, in to je, zakaj je ustno zdravje otrok ključno za njihov celostni razvoj, samozavest in oblikovanje značaja v prihodnosti, kjer bo začel. Bi kar jaz, če smem? Prosim. Zelo dragoceno pa pomembno je v tem, kar bomo danes govorili. Se pravi, o ustnem zdravju otrok oziroma o preventivnem delovanju, ker to si v resnici vsi želimo. Pot k temu pa vprašanje, če je vedno najenostavnejša. Tako da ustno zdravje otrok, kaj sploh zajema? Ustno zdravje pomeni zdravje dlesni, zdravje obzobnih tkiv, zdravje sluznic, vseh struktur, ki imamo v ustih, tudi jezika, se pravi in zdravje, seveda zob, in te zobje, če so zdravi, so tudi postavljeni v ustrezno vrsto. Zdaj, da pač mi, ko so pa zobje zdravi, se pravi v ustrezni vrsti, pravilno izrasli, pa hkrati omogočajo in tudi vplivajo na pravilni govor, se pravi izgovorjavo, na hranjenje, prehrano. Vse to je zelo pomembno. In seveda samozavest otroka, njegov kasnejši izraz, tudi seveda otroštvo in potem kasneje skozi celo življenje. Zato je pomembno, kaj predvsem starši, pa tudi mi kot varuhi ustnega zdravja, kako peljemo skupaj to zgodbo, čisto enostavno. Kako se tukaj podpiramo, kako podajamo neke znanja, informacije, da jih starši tudi zmorejo slišati, da to ni enkraten dogodek, in kako jih tudi ne samo v ordinaciji, sami praksi podpiramo, ali potem tudi kako s tem podaljškom odidejo domov, kako smo vseeno na neki povezavi z njimi, tudi če nismo v fizičnem stiku. Takšno pa je na splošno v povprečju stanje ustne votline, ustno zdravje otrok v Sloveniji? Voli Grega. Hvala. Preventiva v Sloveniji, da zdaj odgovorim na vaše vprašanje, je na splošno zelo dobra. To je neko uradno prepričanje, da smo Slovenci na tem področju dobri. Začela se je leta 1982 strani klinike in pa preventivnih naših profesorjev, ki so še živi. Ustanovljena je bila neka preventivna ordinacija, neka soba v Ljubljani, v zdravstvenem domu, in potem se je to zavedanje in pa preventivno delovanje širilo. Jaz mislim, da iz centra, iz Ljubljane, tudi na periferijo v obliki nekih tekmovanj v šolah, kjer otroci tekmujejo za boljšo higieno. Vendar se mi v praksi, ki delujemo v splošni praksi, srečujemo s primeri sem in tja, z hudo zamujenimi primeri, ko pridejo otroci z bolečinami in seveda cela družina je hendikepirana. Če bi funkcionirala preventiva v najširšem smislu te besede, jaz mislim, da takih primerov si preprosto ne bi bilo. Kaj pa, recimo, se najbolj pogosto pojavlja? Pojavljajo se te bolečinski primeri, recimo za prvomajske ali pa novoletne počitnice imamo vedno kakšno utrujeno družino, ker že 3 dni ne spijo, ker prvorojenec pride z otečenim mlečnim zobom. Zobna gniloba. Oziroma zaradi kariesa, to so že posledice, uteklina, bolečina, neprespanost, družinski
družinski kaos, tako rekoč, ki ga seveda izkusijo prvič in ljudje se sploh ne zavedajo, kaj lahko en boleč zobek otroški, v kakšno stanje privede družino. Ne. Jaz bi tle še nekaj dodala. Ja. Kakšno je stanje? Ne? Tako v zadnjih nekaj letih se še vedno to traja. Ne? So se kar neke spremembe zgodile v smislu dostopa, ne? Mogočega dostopa do tako zdravnikov kot zobozdravnikov. Ne? Par let nazaj je bilo nekaj časa tako, da sploh nismo mogli dostopati do nikogar. Ne? Ja. In takrat so se zgodili neki premiki znotraj ljudi, ne? Da je to, da to bolj aktivno prevzemanje skrbi za svoje zdravje. Ne? To, kar počasi začenjamo, to vedno zamikom potem pride. Ne? Začenjamo videti tudi recimo v praksi, ordinaciji, da ljudje, ali pa mogoče bomo kar tako na starše, z otroci, tukaj se bom dotaknila že bolj dihanja, v katerem oziroma bolj razvoja čeljusti, postavitve zob, da nekako iščejo odgovore na neka svoja vprašanja, pa jih ne dobijo tako zlahka. Tukaj je zelo spodbujen starše, ker to je prava smer. Ti kot starš veš, da nekaj ne štima, da se mogoče še kaj da. Postoriti in v tem zdaj govorim, to izpostavljam, da se počasa ta zavest, ampak vztrajno nekako spreminja, da vsak posameznik prevzame odgovornost zase, seveda starš pa za otroka. Tako da to je dobra stvar, kar se je nekako zgodilo v teh letih. Drugo je pa to, da to manjka pa še vedno, to sem sicer jaz s svojim programom tudi dopolnila, da ti starši pridobijo določene informacije, za razumevanje pravčasno, se pravi zelo zgodaj. Ker takrat bojo tudi slišali oziroma bo vedeli, kaj se naprej je potrebno spraševati, da bojo prišli do teh rešitev. Tako da malo tako, bolj na široko celostno sem dodala, kaj se tudi v ordinaciji res dogaja. Eno je sicer to, kar ste vprašali, oziroma kar si ti povedal, Grega, glede kariesa, se pravi teh bolezenskih sprememb, ki seveda, da se razvije nekaj časa, to poteče, neko dogajanje se odvija takrat, ko bi bilo možno tudi to ustaviti. Recimo ustaviti. Zdaj, a so bili vsi ukrepi postorjeni ali ne. Drugo, kar pa je najbolj tudi pereče, mogoče zdaj to še bolj, je pa nepravilen razvoj obraza, neskladen razvoj obraza, razvoj čeljusti, postavitev zob, in še vedno zelo po nekih smernicah, klasično, je ta otrok voden tako, da recimo je potrebno počakati, ker se gleda samo zobe, počakati, da bo vsi zobje zrasli in se bo potem z ortodonsko terapijo, različnimi, nekako te zobke postavili v neko ustrezno zobno vrsto. Ampak mi smo spustili vse tiste korake do tam, kaj bi lahko naredila. To je preventivno, se pravi, kaj upazovati tudi starši, recimo te informacije kaže na to, da manjka tega zavedanja. Recimo, kaj opazovati, starši, kaj morajo opazovati, na kaj morajo biti pozorni, kako v bistvu potem tudi poiskati pomoč in ukrepati takrat, ne čakati. Kaj se da takrat v situaciji oziroma v otroškem obdobju, v času razvoja, ker pač to se kasneje ne da. Tisto, kar lahko vplivaš na mišice, kosti, pa še druge dele. Tako. In kakšen je pa dejansko, ki vidita ali pa izkušata največje izzive pri tem ozaveščanju staršev o ustni higieni ali pa ustnem zdravju? Jaz kar znam povedati, Grega. Tako da pri starših, vse se tam začne. Kaj? To, da najprej moramo mi vsi kot starši poskrbeti zase. Se pravi, v prvi vrsti za sebe, tudi v zvezi z ustnim zdravjem, to, kar se danes pogovarjamo.
ko mi spoznamo svojo ustno votlino, ne, ko recimo, zato je nujen obisk pri ustnemu higieniku, seveda tudi pri zobozdravniku, a ne, da poznamo ne samo zobje, da vemo, kaj z jezikom, kaj z dlesnimi, a ne, bomo bolj mirni, a ne, in večjo pomoč lahko pač pri otroku. A ne. Ker bo tudi vplivalo na otroka, ne, v kakšnem stanju smo mi. Potem se še vedno je nekako ta mit, ne, ali nekako neko prepričanje, da mlečni zobki niso pomembni. A ne, da pač se bojo zrasli stalni, kar daleč ni res. A ne. Glede prehranjevanja, za kar smo odgovorni tudi mi starši. Ne. Eno je, kakšno hrano uživajo, potem podaljški oziroma sporedno naprej, ob tem ne, hodi z roko v roko, kako mi to hrano pripravljamo, na kakšen način, kako jo ponudimo otroku, že zelo mečkenem, a je to v bistvu neka mehka hrana, ne, a je bolj čvrsta oziroma hrana, ki jo lahko grize. Ne, s tem pač on razvija v bistvu, jo pač jo more grist, ja. In da uporablja svoje mišice, ne, ko vplivajo na kosti, se pravi na čeljusti, in to bo vplivalo na zobe, potem na izraz zopa. Ne. Ja, in to, kar sem tudi omenila, se pravi v drugi vplivi, a ne, zunanji oziroma kaj mi mogoče že pri dojenčku, a ne, uporabljamo neke pripomočke, da se vprašamo najprej sebe, zakaj bom to uporabil, a ne, recimo, če ima smislu, ker velikokrat nam je tudi tako, da je težko recimo jok otrokov poslušati, a ne, in potem mu pač v dojenčkov usta porivamo vse mogoče, a ne, dude, razne zadeve, a ne. Ne, pa smo pa že pri izrazu, ne, ki ga utišamo, njegov že začetni izraz, a ne. Ja. In zdaj, če gremo nazaj, da bo več jasno, če lahko povesta več o tem, zakaj so mlečni zobje pomembni pri razvoju. Sprav, da ne damo samo splošnih nekih ugotovitev, ampak več podrobnosti za tiste, ki jih to zanima. Ja. Mlečni zobje so nek poligon za učenje čiščenja in otroka in starša. Ne. Predvsem starši ne bi nadzorovali ustno higieno svojih otrok tam do 10. leta. Zakaj? Ker se do takrat približno, eni malo prej, drugim kasneje, razvija fina motorika, ki jo pa mi rabimo pri tehniki čiščenja zob. Tako da ne prezgodaj prepuščati otrokom tega opravila, tega pomembnega opravila večernega in pa tudi jutranjega. To je prvo, kar je kot starš pomembno, da vemo. In zato si se ti, Simona, ravno obrnila na starše. Ne? Starši so tisti, ki jih je treba najprej izobraziti v tem smislu, da poznajo vse tehnike, da seveda na sebi znajo izvajati tisto, kar more delati otrok. Sicer oni so vsak dan v stiku z otrokom. Ne? Mi jih vidimo enkrat na 3 mesece, je že zelo veliko, ne? Recimo zobozdravniki ali pa higieničarke. Skratka, da je starš tisti učinkovit nadzornik nad tem, kaj se dogaja doma. Potem pa seveda ta vztrajnost dnevna, rekel, neizprosno zahtevati, da svojega otroka, ki ga zelo dobro poznaš, veš, kdaj mu boš zobe čistil. Ne takrat, ko je zaspan, utrujen, lačen. Ravno ta pravi trenutek in ga tudi primerno nahraniti, da ne bo potem zahteval ali pa že si želel še 2., 3. večerje. Kot vsi vemo, je z malčki to kar precej izzivov s tem. Ne? Potem, da se dotaknem sam še z enim stavkom industrijske priprave hrane. Vemo, da je to, kar doživljajo otroci v trgovini, je za njih pogubno. Oni imajo tam pred blagajno, imajo v njihovi višini vse tisto, česar v bistvu ne smejo jesti. Ne? In mi jih zaradi tega moramo s to željo po sladkem zadovoljiti doma z
svojimi, če se le da, svojimi lastnimi, za svojo lastno pripravo hrane, da si ne želijo teh raznih pripravkov iz industrijske pridelave. No. Sodobljivo. To je strašno embalaži. To je samo en vidik tega. Pa pol mlečni zobje tudi imajo svojo strukturo in funkcijo kot priprava na prave zobe. Seveda, žvečna funkcija, 3 kočniki oziroma en kočnik pa 2 ličnika sta pripravljena, sta tam v obdobju do 5,5 do 6 v ustih ravno zato, da že razvijajo mišice, kot vemo, na eni strani žvečne mišice in na zunanji strani potem še to krožno mišico, ki je v nasprotju z jezikom, ki pa deluje od znotraj. To, kot vemo, predstavlja prvi ortodontski aparat, tako, pod navednicami. Ti 2 skupini mišic, ene od znotraj jezik potiska v smeri navzven, zunanje mišice, torej obrazne mišice, pa navznotraj. In zobje izraščajo v igri teh sil. In če od znotraj ni dovolj, skratka, če ni dovolj trde hrane, govorimo o korenčku, repi, trde hrane, ki jo moraš res se potruditi, da jo zgrizeš, in pa če ni dovolj ustrajna mamica ali pa oči ali pa babica, da ponujajo to otrokom, je seveda to že en od prvih izzivov, starševskih izzivov. Lažje je dati nekaj mehkega, mehko žemelco, ki jo malo razmočiš in jo potem sam še pogoltneš. Hkrati so še ogljikovi hidrati, ki niso primerni. Skratka, tudi vemo, da ta trda hrana, ki sem jo omenil, tudi povzroča tako imenovano samočiščenje zob. Da se zobki sami očistijo, da ne puščajo oblog in da ni treba potem prav veliko odstranjevati teh mehkih oblog, ker jih sploh ni. No, to so pomembno je, da ostanejo zdravi. Pomembne podrobnosti. Zato pač, ker mlečni zobje držijo prostor stalnim. Ja. Zato pač, če je karies ali pa zobna gniloba, če je toliko napredovala, da recimo zobna krona, to, kar gleda usta, kar mi vidimo, če pač tega več ni, je odločitev zdaj, kaj bomo strokovnjaki naredili. Recimo, se bo zobek korenica odstranila oziroma koliko to vedno sistemsko vpliva na pač telo. A se ga pusti noter z nekim dodatno skrbjo za starše, kako recimo skrbijo za higieno tega zobka, zato da drži prostor stalnim zobem. Ker če ga ni, pač zobki potujejo, pač po ustih. Zelo pa je tudi tukaj en od teh, ki so vedno rekli, da ne je z odprtimi usti. Ne moreš tega mlina ustvariti, te kompresije med ustnicami pa med jezikom. Zelo pomembno. Tako da to ima na mestu. Z zaprtimi usti je potrebno jesti. Ne govori med jedijo. Ker kolikrat jemo, ali pa otroci, ki se razvijajo. To je stalno jejo nekaj. In v bistvu oni stalno trenirajo za svoj pač razvoj. In tudi kako pač, če zaprtimi usti oziroma pač, če dihajo tudi pravilno, da je jezik na nebu, na zgornji čeljusti, da ustrezno čeljust razširi tudi, na podlagi zgornje se bo spodnja razvila, tako je tudi pač omogočen dovolj prostora za zobe, zrasle stalne. In jezik, pač, ko jemo, so zaprta usta, ko dihamo in ne govorimo in ne jemo, takrat so zaprta usta, jezik mora biti pač na nebu. Bolj težava je to, kako to lahko preverimo, ni nujno, da je vedno na nebu. Tudi če so usta zaprta, pa če dihanje skozi nos. Če se pa dotaknemo pravilne priprave hrane, ki ste jo prej tudi omenili kot pomemben del za preventivo pri mlečnih zobeh. Če poveste kaj več o tem, kaj načeloma ne bi to pomenilo, da tudi gledalci, poslušalci bolj vedo.
Če začnemo pri začetku, ne, Ja, pri prosim. rojstvu. A ne, tako, Od začetka. pri rojstvu nekje, no, je še pred začetek, ali kako, ne, tudi. Ja, dojenje je gotovo pač najboljša izbira, a ne, pač za hranjenje otroka, ne, ker tam se vse naravno zgodi, a ne, kako v bistvu funkcija jezika poteka, kako krožne druge mišice, a ne, okrog ustnic in obrazne, kako delujejo. In tukaj je potrebno kar nekaj napora, ne. Ampak ta napor je smiselen, da se v bistvu pač razvija zgornja čeljusta, ne. In seveda pač včasih ni mogoče dojenje, ne, pa se pač izbira nek drug način, a ne. Ampak ko je to obdobje pač minilo, ne, ko se otrok samo še ne doji ali pa hrani pač po steklenički oziroma kako drugače, ne, je potem vsi slej ko prej pridemo na trdo, čvrsto oziroma gosto hrano, a ne. In ta je pomembna, pa to je pa za vse enako, ne. Kakšna je, razen če so kakšna druga večja odstopanja, a ne, a ne, da se ni prva izbira in samo ta izbira, da otroku se zmiksamo, a ne, pa da je mehka hrana, a ne. Seveda otrok, ki se je nehal dojiti, recimo, če smo pri dojenju, a ne, on se bo mogel šele navaditi uporabljati svoje mišice drugače, ne. Pa zdaj to poteka avtomatsko, zato bo na začetku porival jezik naprej, pa vse bo šlo ven iz ust, a ne, tako naprej. Ker ne more zapreti dosti, ne. To je vse v redu, a ne. Tudi če pač ima mehko hrano ali pač že malo pokuhano hrano, a ne, ampak so neki koščki lahko tudi, ki se raztopijo vseeno v ustih, ampak otrok to okuša drugače, kot če je vse mehko, a ne. Ne samo to, tudi lahko se sam, ko že enkrat lahko pač sedi pa ne, na prijem, a ne, se dotika te hrane, se sam hrani, a ne. To je pač potem že tudi širše razmišljanje, kako on v bistvu zase skrbi, da vidi, kaj je na krožniku. Tako da hrana potem še kasneje seveda naj bi pač vsebovala, oziroma je prav, da vsebuje, da je zaščitna, temu rečemo, a ne, za zobe tudi, a ne, da vsebuje pač dovolj beljakovin, maščob, a ne, v kateri se raztopijo vitamini A, D, E, K, a ne, ki so maščobi topni, da tako, kot smo rekli, da je pač tudi lokalno pridelana nekako, a ne, tudi iz kje izvira, lokalno pridelana sezonska hrana, to je najboljše, a ne, in da je tako kasneje pripravljena, da jo otrok grize. Mislim, da ima možnost grist, a ne, s tem pač omogočamo grizanje in v bistvu tudi omogočamo zobem, čeljustim prav razvoj, ne, obratno, če ga ni, tega grizanja, ne. Tako da, po bi šli pa lahko še bolj razčleniti, a ne, kaj je to recimo sladka, kaj je to slana hrana, a ne. Mislim, da je to pomembno, ker je glede zaradi tega, ker je toliko različnih informacij, oziroma večina ljudi smatra, ali pa tudi iz prakse vidim, da to niti ni toliko pomembno, oziroma danes je toliko stvari toliko pomembnih, da pa vse je nepomembno in pa ne moreš ločiti, ne. In že prej, ko sta razlagala, da mora starš otroka gledati, pa ga voditi, kako se naj zobe umiva, ne, večinoma nimajo časa, ali pa smatrajo, da se je v redu, ne, in ga pač pustiš. Bo že, ne. Mene vem, da so še v šoli učili smo se pravilno umivati zobe, smo dobili neke tablete majhne rdeče, ki smo mogli zgristi, ne, da smo... To je še vedno. A še, to je še. No, vem, da moji niso tega več imeli v šoli tukaj. In smo pa mogli si zobe umivati in so pa pogledali, kako je še rdečega ostalo, ne, in pa si dobil od 1 do 5 in tako, ne. Ja, to je zelo pomembno, mislim, to pač je vpliv na otroke, a ne. Tle niso ne vem koliko starši vključeni, a ne. Zdaj, če se vrnemo... Pa nas niso še blizu, ne vem, če so zdaj bolj. Saj tudi zdaj ne, to manjka, a ne, to pač manjka. Kar večji del, ampak če se vrnemo na hrano, tle pa smo starši vključeni, a ne, ker otrok si jo ne zna sam pripraviti, a ne. Tako da tle v osnovi večer lahko izbiramo, a ne, in kaj bomo izbrali, je čisto osnovi, ne. Ali bo to industrijsko pridelana hrana, ne, ali kupujemo že pripravljeno neko hrano, ki sicer ne lahko je na embalaži napisano, kaj vse vsebuje, od vitaminov, dodatkov in tako naprej, a ne. Ali je pa to nekako lokalno pridelana hrana v neki surovi obliki, a ne, ki jo mi pripravimo, ne. To je gotovo najboljša oblika, a ne. Tudi če še vemo, kje kupujemo, a ne, ker industrijska hrana je prenasičena, a ne, v bistvu z ne, če rečemo sladkorji, soljo, pač to je predelano, ne. To je vse pridelano, predelano, ne.
Ko imamo pa mi surovo hrano in sami pripravimo, je pa v bistvu sveže predelano, tudi če mogoče 2 dni stoji, nič ni narobe, lahko mogoče se še ukrepi ali kakorkoli. Tako da to je neka osnovna razdelitev, bi se rekla. Ne. Zdaj, velikrat je lahko zavajajoče to, tudi da mogoče starši nimamo ali pa nimajo, ne vedo točno, kako bi se odločala, ne? Ker hrana, ki je pač zapakirana, ne, je embalaža, se pravi, so sestavine navedene, ne, in noter lahko piše z dodatkom tega vitamina, pa tega in mislimo, da mi dobro delamo. Ne? Tukaj se treba vprašati, ali res mogoče, ne? To so sintetični oziroma pač vitamini, ki mogoče nekaj dosti od njih, ne? Tudi naše telo oziroma otrokovo telo, ali lahko to sploh absorbira, ne? V širšem pač smislu, tako da pa tudi sicer tle v tem okolju, ko zdaj živimo, kakšna je zemlja, je se tudi zelo spremenil, kar pač smo mi mogoče jedli kot otroci. To treba upoštevati. Tako da s temi dodatki, pa smo pa na sladki slani, ne, hrani, sladkori, mogoče Grega, ti si tukaj zelo močen v sladkorih. Ja, jaz se spomnim, oziroma še vedno videvam, midva malo mlajšega fant, je star 11 let, njegov krožnik je vedno barvit, to, kar mu Simona pripravi, in jaz se še vedno učim od Simone, je polno barv gor, od rdeče, to je košček korenčka, ki ga mora sam skrist, do malo pokuhanega brokolija, malo zelene, tisto ima sicer malo manj rad, ampak se potrudi, potem pa neka osnova, ogljikovi hidrati, pa prej ena taka mešana, zelo bogata juha. Skratka, ponuditi je treba otrokom tak zanimiv krožnik, da jih to pritegne. In pa seveda, to bom ob vsaki priložnosti poudaril, dajte vse ekrane stran, televizijo zaprite, naj bo to družinski ritual. Hranjenje in takrat dajmo tudi mi jesti, da vidijo tudi nas. Ne? Izkoristimo ta obdobja, ko otroci se učijo s posnemanjem, kasneje se učijo tekmovalnosti, to, kar smo prej govorili o očiščenju, pa z temi plak indikator tabletkami, dajmo izkoristiti te naravne načine učenja. Sladkorjem pa je tako, kot sem že rekel, ne, pripravimo nek kolač, nek jabolčni zavitek, nekaj, kar bo v domačem pekaču, in to bo tisto, kar bo najbolj vabljivo. In tudi vemo, kaj je not. Ne. Sestavine so nam poznane. Sladkor lahko nadomestimo z suhim sadjem. Suho sadje, med. Ne. Danes v tem obdobju izobilja imamo res povsod, imamo dostop do te tako imenovane zdrave hrane, ki se tako imenuje po krivici, ne? Ker zdrava hrana bi mogla biti tista glavnina hrane, ki je dostopna ljudem. No, ampak saj vemo, o čem govorimo. Ne? Zdrava sladila, javorjev sirup, dajmo krofe, tudi jih lahko podcukramo s tem belim prahom, ampak to ni nujno, da je sladkor, to je lahko brezov slad. Ne? Tako, so taki mali, pomembni koraki, ki nas pripeljajo do tega, da napolnimo to željo po sladkem, pa hkrati pa otrok dobi neke bolj ali pa manj škodljive snovi vase. Ne? Ja, mi dovajamo ta prefinjen občutek, ne, tudi otroku. V bistvu ga mi razvijamo na nek način, ne. Kako bo on začutil to sladko, ker mleko je sladko. Ne, zato on je otroček, ki začne uživati trdo hrano, ne, ali pa zelenjavo, to ne gre tako zlahka. Ne. Manjka. Ja, pač manjka, ampak kako, zdaj, če so občasno, če kupimo kakšen tak izdelek, se je s tem način narobe. Če pa to večinoma pa je, ne samo recimo za zobe, za razvoj, ampak tudi, da ta
razvoju okusa, ne, oziroma občutka okušanja, ne, koliko je preveč, pa koliko je premalo. Ker če je stalno zelo sladko, je želja po še, nas cel telo želi še, to je pa že zasvojenost. In v bistvu pač iščemo ta občutek, ne, da nas pač pomirja. Ne, domače sladice so lahko precej drugačne, ne, zato je recimo z manj začeti, počasi doziramo, potem sploh ne pridemo daleč, ne. Ker potem otrok v neki starosti, že sam razvije ta dovolj. Mogoče enega pojedu, pa mu bo dovolj, ker mu bo pač preveč. Tako da čuvajmo te mehanizme, jaz sem tako zelo zagovornica tega, Ja. da to mi starši čuvamo, pač, da smo na to pozorni. No, v tem delu bi še jaz dodal iz vidika dihanja, ko ste prej govorili o dojenju, je ta del, mislim, da dost staršev tega ne ve, da dejansko, če otrok se doji pri materi, da v bistvu na ta način razvija funkcijo pravilnega dihanja z trebušno prepono, ker je upor, ki ga mora premagati, če hoče potegniti mleko iz dojke matere, takšen, da ga lahko dovolj primeren podtlak lahko razvije samo, če napne trebušno prepono in jo povleče dol proti medenici. In takrat je dovolj učinkovit, da je ta sesalni tlak toliko velik, da potegne mleko iz dojke. Zdaj, če hoče pa to narediti, mora imeti pa sproščen trebuh. Ker zdaj, če ima pa trebušno mišico napeto, ker je zaradi recimo določenih odnosov ali pa napetosti v okolju, da se otrok ne počuti varno, sprejeto, dovolj pomembno, dovolj zaščiteno, ljubljeno, ima pa trebušno mišico zaradi strahu trdo ali pa napeto, bolj kot bi bilo to potrebno, in pa v bistvu zaradi kronične ali pa napetosti, povišanega tonusa v trebušni mišici se zmanjšuje vpliv trebušne prepone na dojenje in pa ne more več vleči. Pogosto pa neha vleči in pa mu dajo pa dudo, da začnejo hraniti prek flaše, tam je pa podtlak, ki ga rabi, da skoraj ni. Simpel, popolnoma. Lahko vleče mleko vase že samo z temi zgornjimi, sekundarnimi dihalnimi mišicami, in tukaj se pol v bistvu začne ustno dihanje, sploh dihanje skozi usta. Ker če pa se doji, pa avtomatsko diha s trebušno prepono in ima v bistvu potem primerno učinkovitost dihanja, da lahko večino časa diha skozi nos, kar pa seveda pa spet, to bomo pa še kasneje govorili, vpliva na obliko spodnje polovice obraza, čeljusti in tudi vrste zob in zobno krono. Seveda, pri tem sesanju se dojenček pošteno utrudi, tako da praviloma potem zaspi od utrujenosti. In to je ta prav ritem. Hranjenje, spanje, on ne rabi kaj več v enem določenem tem začetnem obdobju, kot pa to. Če pa pije po steklenički, tako kot ste rekel, pa ni dovolj utrujen in je slabe volje, potem ga pa še trebuh boli zaradi pač teh dodatkov v mleku, umetnem mleku in tako naprej. Že tukaj so ta prvi izzivi za starše. Ja. Jaz bi še tleno za mamice, seveda. Ko poslušajo tudi mamice in očki, da pač včasih ne gre. Pač ne gre dojenje, je pač steklenička, ampak je v naročju mame ta dojenček. Se pravi, da to pa to zunanje okolje, da je sprejet, da je nekako se mu tudi ne bo toliko, ali pa bo, ne vem kolikšne nepravilnosti, če pač je on sprejet v tem, ker je pa, da je tudi mama s tem pomirjena, da ne more dojiti. To je pač zelo pomembno, ker lahko so pritiski,
tudi zunanjega okolja, pa si želi, pa mogoče ne. Ne? Tako da, ja. No, Ja. povedal sem to predvsem zaradi preventive, ne? To pa ja. Ker je tudi naloga staršev, bodočih staršev, ne bi bila, da pač ustvarijo dovolj umirjeno okolje za otroka. Ne? To se pa že začne prej, ne? Ja, no, sej, Tako. to je pa preventiva. Ne? In Ja, zdaj, če jim to uspe, recimo pravi, ko to delamo skozi AIQ odnose, ne? Da starši, bodoči starši lahko dovolj dobro dvignejo zavedanje samega sebe in oblike medsebojnih odnosov, da začutijo toksično okolje, v katerem živijo, še predno otrok pride v to okolje, ne? In da potem ga pravočasno, ker ni sam, da pripravimo otroško sobo, pa posteljico, pa Tako, vse ostalo, ki spada zraven, zdaj bomo dobili otroka, ne, tako kot v filmih dostikrat vidimo, ampak je treba pa tudi iti v konkretno analizo, kakšni so odnosi v tem okolju med staršema bodočima, med njihovimi starši in bodočimi starši. Ne. In tukaj lahko opazimo veliko teh kroničnih pritiskov, na katere so starši, bodoči starši in njihovi starši navajeni iz svojega življenja. Ne. Običajno niti nimamo nekega velikega motiva, da bi se s tem ukvarjali. Ne. Zdaj prihajajoči otroci pa običajno dosti velik motiv, da če vejo, kaj vse se zgodi, če okolje, v katerega otrok pride, ni dovolj, recimo, zdravo, ne. Tudi z tega vidika, da lahko s primerno preventivo preprečijo nezmožnost, da bi otrok se dojil, ali pa da bi razvil recimo alergijo na materino mleko, ali pa da bi mati imela težave z vnetji in podobno, da pa mora nehati. Ne? Ker še že s tem, če hočemo, da otrok dobro vleče, mora biti dovolj sproščen, če hoče biti otrok dovolj sproščen, mora biti pa v dovolj sproščenem okolju, ne? Ker majhen otrok, sploh dojenček, je tak, da on nima neke lastne zaščite pa sposobnosti, da se odmakne od problema ali pa da se gre nekam v svoj svet, tako kot recimo lahko kasneje, ko je že malo večji naredi in je dejansko odvisen. Direkten indikator tega, kaj se dogaja v okolju, v katerem živi. Ne? In pol, če pa z dojenjem se zadeva že začne kvariti, pol gre pa samo še na slabše. Ja, to ste zelo fajn povedali, to 4. tromesečje, tako imenovano, ne? Ko se otrok rodi, takrat pustimo mlade, pustimo otroka in mamico, takrat ima sta ona dva ogromno enega dela, da se spoznata, da skomunicirata ta njun odnos in pa seveda potem še oče, da jih res pustimo, da jih ne nadlegujemo z obiski tete, sestre, pustimo jih popolnoma same. To se mi zdi, to zavedanje zelo pomembno, ker v našem okolju vidimo pač precej tega kar ni fajn za družino. Vtikvanja. Ja, vtikvanja, ja. Želja po stiku, ne? Ja, želja po stiku. Dojenček ne potrebuje, pa pride tašča, je vsak dan gor, pa gleda, kako se dojijo. To je vse odveč, ne? To mlado mamico lahko zelo, zelo zmoti in ji zbija samozavest, vsi te nasveti. Ona že ve, njen materinski instinkt je program, ki ga je treba samo sprejemati in od znotraj. Ne rabiš stojnih nasvetov. To se vse zgodi samo po sebi. Zdaj nadaljujemo s temi pomembnimi področji. To pravi, da bo bolj jasno, kak je urejena preventiva, ustna preventiva v Sloveniji trenutno, da lahko pa starši tudi na osnovi tega bolj vedo, kje se lahko zanesejo na sistemsko preventivo, kje morajo pa oni dodati svoj vpliv na otroka, da dosežejo uravnovešen pa uravnotežen razvoj. Kak je trenutno stanje? Ja.
Seveda obstajajo programi, dolgoletni programi, že več desetletni, ki se niso spremenili kaj dosti od tega, kar ste že vi omenjali, ne? Tekmovanja za čiste zobke, preventivne sestre so bile, ne vem, če še obstajajo, ker pač šola za njih ne obstaja že več desetletij. Tako da mi ustni higieniki, jaz sem ustna higieničarka prve generacije. Kakšna je pa vaša, če opišete moje funkcijo, namen? Funkcija, ja. Smisel? Še vedno verjetno ne poznajo dosti. Vidim, da je to še vedno nekako ni dovolj poznano, s čim se mi sploh ukvarjamo, oziroma kaj je naša naloga ali kakorkoli naša podpora. Za zobozdravnike vemo. Mislim, primarna naloga nekje je gotovo preventiva v smislu, da ne samo z storitvami, ki jih mi izvajamo, redne higienske obravnave, lahko se malo tega dotaknemo tudi kasneje, ampak predvsem s tem z učenjem, oziroma podporo, kaj določena oseba pač potrebuje za optimalno nego doma, drugo je pa naša strokovna podpora. In vseh starostnih skupin. Tako da to je eno. Res pa je, da se v večini, še vedno pač v Sloveniji tudi, ukvarjamo z zdravljenjem ljudi s parentalno boleznijo, z različno razvito, se pravi od bolezni dlesni, potem se različno tako, s kurativo. Tako da preventiva je eno, jaz sem tukaj, to je moje poslanstvo v resnici, jaz res tle delujem tudi v okviru programa oziroma projekta, ki sem ga ustvarila, ki vključuje program za zdrave in čiste sijoče zobke, postavljene seveda v ravni vrsti, izdala pač 2 slikanci v slovenskem pa angleškem jeziku. Drugače pa kurativa, parentalna bolezen, bolezni dlesni. Tako da mi smo ustni higieniki, pač pomemben člen, ne samo zobozdravstvo, v splošnem zdravju, splošnem zdravstvu. To smo zdaj preskočili na ustne pač higienike, ampak zelo pomemben profil. Prišla sem iz tega, če dovolite. Se pravi, preventivne sestre, ki jih niti več ni, zdaj pač to izvajajo tudi sestre, recimo zdravstvene nege, ko se vpliva na otroke, omogočeni so jim sistemsko pač redni pregledi, ki so sicer na 1 leto, mogoče kje na pol leta, to je premalo, ampak to omogoča sistem. Nekje v sklopu šole, vrtca nekje slišimo, ali pa če si to po svoje uredijo, v sklopu šole, ampak to je v bistvu stik z otroki, direkt z otroki. Velikrat ne vidimo pač, da veliko staršev obiskuje, saj tako je pri nas, v ordinaciji tudi, kljub temu, da so nekako pregledani v šoli, obiskujejo še ustnega higienika ali pa zobozdravnika še ekstra. Samoiniciativno. Samoiniciativno. Ker enkrat, ko pridejo v stik, recimo vidijo, koliko je še mogočega v zvezi s preventivo. Ker pač toliko otrok je treba pregledati, toliko in toliko. Jaz ne vem točno, kako nisem nikoli delala na ta način. Ampak se pač ne očistijo zobki, tam, ko vidiš začetne neke mogoče nabiranje oblog, mogoče že trde obloge, pa se to pusti. Eno je to vpliv na zobe, na trda tkiva, drugo je pa na dlesni, že pri otroku. Vse to so te detalje, ki jih je treba odstraniti, ker tam recimo ni niti časa, preveč otrok je, si predstavljam, se to ne izvaja. In se pravi, da stik z otroci, z tega stika staršem je premalo. To, da bi v bistvu starši dobili informacije pravočasne, se pravi eno na sebi, to, kar tudi mi ustni higieniki izvajamo, da svojo ustno votlino spoznajo, da potem lahko tudi prenašajo domače okolje, da so bolj mirni. In o teh navadah, razvadah, ki jih je uspešno, zelo uspešno lahko odpraviti v zgodnjem otrokovem razvoju obdobju. Strani staršev. Tako, Uradni te preventivni sistemi so pa osredotočeni bolj samo na otroke. Na otroke je sicer v času nosečnosti v okviru šole za starše, je tudi pač, mislim, da je še vedno pač predavanje v zvezi z ustno votlino, ampak to je enkratni dogodek v času nosečnosti. Otroka še ni. Ko še ni, ko je mama takrat v njej. Je v bistvu
mislim, ne vem na katerem mestu, če bi to nekako postavili, pomembno, ja. kaj se uspe slišati takrat, a ne. Ne vem, kaj se uspe slišati, ne. Ker je mama nekako ima fokus, je obremenjena čisto na druge stvari, a ne. Ne to, kaj bo recimo mogoče, ne vem, da pri 3 letih, kako bo z dihanjem, ne. Ne vem, če to lahko sliši takrat, ne. Zato v bistvu pač Sliši prej. lahko vprašanje, pa če si zapomni. Usporedno, a ne, se pravi to, Ja. ta stik starši, a ne, konstantno, ker recimo v programu, a ne, ki sem ga ustvarila, Zdravi sijoči zobki v ravni vrsti, je za starše 9 modulov, a ne, ki so po 1 uro trajajoči, a ne. Tudi moja nekako napaka, totalno neetično bi bilo, da bi jaz to pač predajala v ordinaciji, ker starš ne more slišati toliko tega, ne. Recimo pa v katerem obdobju otroka, kako je on takrat v svojem obdobju tudi, a ne. Zato so pač te vsebine dostopne pač ves čas, a ne. Jih takrat pogleda, ko jih potrebuje, samo je pripravljen. Ja, jih v bistvu pač sliši, že nekaj nagovori, ampak to je v bistvu stalno, mora biti konstantno, ne, nekako dovajeno, da pač mi lahko tudi ujamemo, ne. Eno je za starše, ja, drugo je pač za otroke. Tudi za otroke vsebine so noter, video zgodbe, slikanci, pa interaktivne vsebine, a ne, ki pač povezujejo v resnici vse nas, a ne. Otroke, starše, nas zobozdravniško okolje, ne. Zato je bil pač ustvarjen ta Svetlin, zobni škrat, a ne, kot nek tak lik, v bistvu on povezuje vse nas, a ne. Ja. Ambasador ustne higiene in pa prenašalec vseh teh vsebin, deloma preko knjigice na otroke, ker je to lahko njihov vzornik in pa junak. Po drugi strani pa je ta slikanca tudi neka Biblija, nek učni material za vse, kar starši morajo predati otroku, oziroma kar morajo vedeti za domačo predajo vseh teh veščin, znanja, vedenja. Skratka, gre za eno tako zelo široko izobrazbo skozi igro. To je ta knjigica tvoja z temi 7 zgodbicami. Potem program, ki pa je namenjen samo staršem, to je pa teh 9 modulov, ki pa si jih seveda oba starša nekaj pogledata, ker bosta našla ogromno odgovorov na vprašanja, ki si jih v bistvu brez tega znanja niti ne znata zastaviti. Šele ko slišita vsebine, vesta spraševati, ne. Prej pa je to preveč neznank, da bi se to. Tudi zobna ordinacija ni prostor, ni mesto, da bi to predajali, ker mi smo pač v zobnih ordinacijah kurativno naravnani, zobozdravniki. Mi pač delamo predvsem na trdih. Jaz še posebej, ker imam tebe, Simona, kot ustno higieničarko, tako rekoč za hrbtom. Tako da jaz res v svojem delu uživam, še posebej zato, ker prihajajo pacienti z popolnoma razjasnjenimi pojmi, kaj je njihova naloga, in z očiščenim zobovjem, z nekrvavečimi dlesnimi, z vsem znanjem, ki ga meni ni treba predajati. Jaz sem to sicer počel pred 25 leti na lastno pest na prejšnjem delovnem mestu na Inštitutu Jožef Stefan. Tam sem delal v Centru za stomatološke raziskave 9 let in sem imel tam začetne, kratke higienske kurze za manjšo skupino svojih pacientov. In sem po svoje nekako oral ledino, takrat pač še ni bilo vas ustnih higienikov, ne, higieničark, v glavnem ste ženske. Zdaj pa je moje življenje čisto spremenjeno. Jaz samo lažje, predvsem lažje. Ja. Ste si razdelila seveda, dela in naloge. Ja. Tudi po eko stilu, ne, ženske
bi mogli biti bolj usmerjene v preventivo, ne, Ja. moški pa v akcijo, v Ja. dejanja, v kurativo, Ja. ne, in to, da imate glih fino. Ja. So teh 9 modulov, ko so za starše, to imate na spletu. Seveda, Dostopno. to je Ja. vse dostopno na spletu. Možno je pač kar na ti povem. spletu, tudi vključuje, ne, kar si omenil, tudi obisk pri ustnem higieniku pri meni, a ne, seveda, ker to je ključno, ne. Ja. A ne, v bistvu starše in otroke. Ja. No, vprašam, ko bomo dali pa link na to od spodaj v Ja. opis Ja. podcasta, tako da, Super, ko bo hvala. to poslušala, gre pa tudi klikniti pa pogledajo, Ja. kaj to je, da jim bo tudi bolj jasno, kdaj to rabijo in do kje. Ne. Ja. Če smemo, slikanci par besed. Ja, prosim. Ja, je, sicer ne vem, kje se bo videlo, ampak kaj vse vsebuje. A ne, poleg pač tega, da je notri 6 zgodbic, a ne, 6 zgodbic, glavni akter je seveda zobni škrat Svetlin, ki on povezuje tako miške kot zobne vile, ne, vse pač ta čarobna bitja, tako da Aha. brez skrbi za starše, ne, Mediator. da bi jih nekam mediator. odrinali. Ja, on v bistvu je varuh mlečnih in stalnih zobkov. Ne. Tako da tukaj je pač prva zgodbica, pele pač otroka in starša skozi to, ne, kako se on povezuje v bistvu s temi čarobnimi biti. Ker v bistvu je, da mi vsi sodelujemo, ne. Tako kot to prenosa, ne, v bistvu potem med nami starši, a ne otroci, a ne. In on dejansko res pač povezuje. Ne. Tako da potem se ena zgodba se dotakne dihanja, ne, v razvoju čeljusti, ena o pregledu, ne, sicer prvem pregledu, ampak o pregledu sploh, kaj se tam zgodi. To je tudi za starše, velikrat pač neka neznanka, Da otrok, kaj se tam, da ga manj strah. Pa ja, da ga pač to zama. preberejo, da se ta strah umili, oziroma lahko se, ko to bere starš, lahko njega nagovori, nek strah, ki ga mogoče odrinu, a ne, pa je še vedno prisoten. A ne? Ja, če se recimo, jaz osebno mene, ne, če se naša ta, recimo osnovnošolska zobozdravnica, ne, mi smo jo prav klicali mesarka. Veliko je bilo teh mesark. A vi tudi? Ja, Ja, žal. pa verjetno si predstavljate, da ni šel Zgodb noben, slišimo veliko. ja, da ni šel noben z nekim navdušenjem. Kaj? Ne, in zdaj je logično, da ker otrok pa otrok pokaže na zunaj tisto, kar ima starš skrito noter, ne. Zdaj, če imam jaz travmatično izkušnjo z zobozdravnikom v mojem otroštvu, ko bom jaz s svojim otrokom šel k zobozdravniku, bo mene, pa lahko rečem, tudi čist podzavestno Seveda, strah. in Ne. on čita vas In in otrok bo ta imamo strah to. začutil Ja. in ga bo on na zunaj pokazal in boš govoril, česa te je strah, ne. Pa ne bo ti znal razložiti, v bistvu labi ti pa sem rekel, ja, tega, kaj je tebe strah, ne. Ja. Ti pa rečeš, da se mene ni strah. Ja, pa te je, ker čutim, da te je strah, ne. Ja. In Da bi pol- lahko to tako povedal, ne. Ja, in Pa zdaj, pač ne, ja. recimo, je tukaj tudi pametno, da staršem ker zdaj osnovna ekologika pa je, da razumevanje zmanjšuje strah. Ne? In zdaj bolj, ko recimo skozi knjigo ali pa knjigico starš razume, kaj se bo dogajalo na pregledu, manj je starša strah, manj ko bo starša strah, manj bo strah tudi pa seveda otroka in bo že tisti prvi stik ali pa izkušnja ne bo traumatična, ampak bo pozitivna in pa bo lažje za vse. Ne? Ja. Ta dejavnik je zelo pomemben. A ne. Ker ne, prvi stik se ni namenjen temu, da bi mogoče pa pogledali v usta. Sploh ne. A ne. Lahko se zgodi, ne, pa to ne bo cilj. A ne. Zato, ker tako ga ste rekli, vzpostavljate tako. pozitiven odnos. Ne, odnos in zato smo poleg tega, da je zgodbica napisana noter, pa ilustrirana, a ne, sem pač noter dodala še v bistvu tukaj se lahko dostopa, to je proženo slikanci, prav do video zgodbe še tega obiska. Ne? Kaj eno recimo, kako pač mi to preberemo, drugo pa, da se to res zgodi v ordinaciji, da vidijo tudi recimo od zobozdravnika do ustnega higienika, nagovorimo čustva noter, strah, a ne? Ker ta strahec je nekje animiran, se nekje prekaže, pa zgine, ampak v bistvu je z nami. A ne? Nekako ga ne odrinemo kar nekaj, ampak nekako tako se sprosti. A ne? Do interaktivnih vsebin, poleg 6 zgodb, tudi takole sjajna pot do čistih zobkov, a ne, noter dodana nekakšna igra oziroma nagrada samo sebi, a ne. Otrok sam sebi, a ne, on v bistvu sam sebe nagrajuje z, to je pač recimo mesečni koledarček in notri lahko pač v te prazne prostorčke svoje znakce riše, srčke, kljukce, karkoli, ne ga nagovori in hkrati ga spodbujajo zobne miške, vile na tej poti, a ne, do čistih zobkov, kjer se tudi prisluži nagrado,
ne, nagrada je povezana tukaj so navodila, a ne, povezana spet z svetlinom in zgodbico, skozi interakcija, a ne, v sami zgodbi, v zgodbi v slikanci, kjer tudi te živali, ki so bile v delavnici, v bistvu dobijo to isto diplomo, ne. Potem pa otrok lahko piše zobnemu škratu in dobi tudi on diplomo. To je v bistvu ta nagrada in še par drugih vsebin noter je. Ne? To sem videl, sem to so zelo, to so pač tako zelo dragoceno otrokom, to zelo velik pomen. V bistvu. Staršem pa tudi, nekako, ne? To povezovanje. Ja, za to obdobje, ko verujejo v nadnaravne sile, v škratke, v vile, to je tam med 2 in 7, 8 celo še, ne? V božičke, detke mraze. To obdobje je treba ujeti vsekakor in jih na zelo, zelo lep način pripeljati do enih navad, ki bojo do konca življenja spremljale. Ne? En tak pripomoček v resnici, ne? Tako kot ščetka, zobna nitka. Ker pa če vsebina noter vsak dan lahko za zvečera nagovarja, recimo. Ne? Izobraževanje vedno pol pomaga, da delaš manj napak, ne? In je pol tudi manj treba popravljati napake. Ne? Tako. Je še kaj takega, ki bi izpostavila kot konkreten ukrep, ki ga lahko starš sprejme za to, da izboljša stanje ustnega zdravja pri otroku? Eden od teh praktičnih nasvetov za starše je vsekakor tudi to, da naj bo čiščenje zob spet nek družinski ritual, kjer si oče in mamica in pa seveda tudi otrok čistijo zobe skupaj, sočasno, istočasno, da otrok tudi starše gleda. To je zelo podobna situacija kot tisti kolesarski starš, ki ima čelado na glavi ali pa je nima. Vsekakor zahteva, da jo ima otrok, sam pa ne razmisli, a je smiselno tudi sebi natakniti čelado. Skratka, gre za to, da se v tem večeru, ko se poslavljamo od dneva, še enkrat vsi skupaj, če se le da, dobimo v eni topli kopalnici, ki je dobro osvetljena, ali pa v otroški sobici in tako, kot sem rekel, ne, da tudi starši z zobno ščetko v roki so zelo, zelo dobrodošli. Ja, potem smo pa pri tehniki, pri tehniki izbiri pripomočkov. Povejte še kaj več o tem. Ja, to je tudi zelo pomembno. Kaj je dobro vedeti. Ja. Bom začela z zobno pasto, pa ne bom kaj dosti o tem povedala, ampak vseeno, da ni pomembna, sploh pa ne najpomembnejša. Ker bistvo je mehansko odstranjevanje oblog. To pomeni drgnenje, ščetkanje. Seveda, zato moramo porabiti primerne pripomočke, tako starši kot otroci. Določene ščetke, ki jih uporabljamo na otrocih, uporabljamo samo mi starši. Seveda se lahko otrok z njo igra, ampak to govorimo o nekih majhnih ščetkah, tudi v slikanci noter je vse narisano, napisano, zakaj. Veliko staršev, vidim, da tudi oni tega ne uporabljajo, ampak to je ščetka, ki nas spremlja skozi vsa obdobja v življenju. Reče se ji čopasta ščetka, majhna ščetka, ker je čisto enostavno. Če gremo na otroka, otroški zobki so majhni, usta so majhna, njegovo sodelovanje je omejeno in časovno, in še drugače. Tako da v različnih starostnih obdobjih in mi moramo biti stalno starši v bistvu najbolj iznajdljivi, pa umirjati sebe hkrati. In ta ščetka je bistvena, ta je v bistvu za v roke starša, ker pač on doseže hitrejš, lažje in je bolj učinkovit pri določenih mestih, to so zadnji zobki, predvsem, ki, če uporabimo ta večjo ščetko, pa čeprav je majčkena, je to ogromna ščetka in tam jezik se bojuje, otrok ne sodeluje in tako naprej. Tako da eno je to, pa tudi to, da kljub temu, da starši pomagajo, tako kot si ti premenil do 10. leta sigurno, ne prej odnehati ali pa prepuščati mogoče to bolj čisto v roke otroka, ker on ima finomotoričnih sposobnosti in je škoda. Nekaj potrpljenja. Ja, škoda je, ker se zgodijo poškodbe, ki ne bilo potrebno. Dlesni in zob, ker zobki, to je treba razumeti, to tudi v programu jaz zelo naslavljam, kako se razvijajo zobki, se pravi ta mehanizem razvoja, mehanizem oziroma sam delovanje izraščanja, oziroma dinamika izraščanja
Pa tudi, kaj se z zobki dogaja, ko izrastejo v ustno votlino. Se pravi, ko pokukajo iz dlesni ven, a ne, so zelo občutljivi. A ne. In zdaj začnejo pač vplivati dejavniki okolja, ne, od hrane, pijače, vse to, kar smo govorili, a ne, higiene. In 3 leta je zobek najbolj občutljiv, ko izrašče. A ne. In takrat, če vemo, kdaj mogoče izraščajo šestice, a ne, lahko tam 4, to niti ne 5, 6, 7 let, ne, recimo, ki izraščajo, se velikokrat vidimo v praksi prepustijo, ne, starši kar otroku, da je to on sposoben, tudi njegova naloga. Ne. On si mogoče še ni sposoben vezal kdaj zavezati, ne, kakšnih stvari, nekaj šele skrb za telo lastno. Ne. Je pa pomembno, da to ščetko, spet druga skrajnost, pa da ima dostopno on sam. To pomeni, tako kot ima knjigice, slikance, ne, mogoče večerne rituale, da ima tudi lonček svoj, ne, to lahko v svoji sobici ali kjerkoli pač on biva, ne, lonček, zobna ščetka noter. Ne. In takrat, ko imamo mi, tako kot si tile pomenil, lahko ta večerni ritual, ne, gre on, to je pa že njegova ta naloga, skrb, to zavedanje za svoje skrb, ne, odgovornost, da pač gre po to ščetko in on prinese. To je tisto, recimo, kar bi jaz poudarila, da tukaj se mu prepusti, dopolnitev pa ne. Ne? Se pravi, da se on poščetka, dopolnjujemo pa mi starši. Ne? Tako, to je en del. Ne? Ta doslednost, no, se mi zdi, tako doslednost, ne, tako pri starših, oni sami tudi ne uporabljamo samo zobno ščetko, uporabljamo tudi zobno nitko, na otroku tudi lahko na mlečnih, če nam tako strokovnjak pač, če mi tako svetujemo, pri stalnih pa vsekakor takoj. Ne? Takoj, ko prvi zobek stalni izrašča. Ne? In to mora seveda najprej izvajati odrasel, starš. In da si ti naslovila starše. Starši se najprej morajo naučiti, ne? Zelo, zelo priporočljivo uporabljati nitko sami. Saj ti otroku pač ne boš znal vstopiti v usta, če nimaš sam izkušenj z nitkanjem zob. Ne? Ja. Pa ta vzgoja zelo enostavno pa poteka. Če nas vidijo, je to direktno posnemanje oziroma direktni prenos, navad. Dobri vzgledi, ne? Tako, dobri vzgledi, ja. Prav, to je pomembno. Tukaj bi bilo pa še za poudariti še enkrat, da ta splošna preventiva je, ampak manjka ta sodelovanje staršev pri razvoju odnosa do ustne higiene otroka, ne? Do ustne higiene in kamor sodi tudi te navade, razvade, ki ste jih vi omenjali v povezavi z dihanjem. Tudi to, ker to otrok ne more vedeti. Ne. Starš prepozna vse to. Ne. Ja. Te morajo biti starši vključeni. Ne. Če gremo na dihanje, smo ga že večkrat omenili, iz vašega vidika, kak dihalne navade, način dihanja vpliva na razvoj čeljusti in ortodontske težave, ki jih otrok lahko razvije. Ja, seveda dihanje, če dihamo, tukaj je zelo veliko vidikov. Prvo je, če dihamo skozi usta, imamo povsem drugačno ali pa precej spremenjeno mikrobioto, se pravi, ta združba mikroorganizmov v ustih so pri odprtih ustih dokaj precej drugačni, bolj neugodni za razvoj kariesa, kot pa če dihamo skozi nos. Vemo, da zrak, ki gre skozi nos, se ogreje, očisti. Vse to je absolutno bolj koristno za razvoj, če dihamo tak zrak in ne tistega hladnega, neočiščenega, ki pride skozi usta. In suhega. In še suhega, ne? In še suši sluznico. Ne? Potem so tukaj pač nadaljevanje teh zapletov dihalcev skozi usta so kronično vneta žrelnica mandlji in potem se rešuje, se tukaj gasi požar na dost neprimeren način, da se celo odstranijo te za imunski sistem tako pomembne žleze v grlu in žrelu. Jaz bi tukaj pozval starše, da je to dihanje skozi nos tudi z tega vidika zelo pomembno, da zaščitijo otroka v tem smislu, da seveda
je tudi vnos kisika pri dihanju skozi nos bistveno bolj kvaliteten in pa tudi več kisika pride v telo, ne. Tako da tudi dolgoročno to vpliva tudi na učni uspeh velikokrat, na samozavest. Ti otroci, ki dihajo z dovolj kisika, da tako rečem, pod navednicami, so sproščeni, samozavestni, tudi razvojno so bolj skladni, ne, kot tisti drugi, ne. Vemo, da pri dihanju skozi usta se nam brada manj razvija, imamo podbradek, dobimo neko tipično fizionomijo, ki ni prav prijetna na pogled in seveda se potem izoblikuje nek poseben tip, ki ga tudi vsi kar poznamo in ga prepoznamo, ne. In to spet vpliva na to samozavest. Dolgoročno gledano. Dolgoročno, ne. Ja, ker so pač mišice, so bile pač vključene v ta razvoj mišice, ki niso bili prave, ne, oziroma na prav način, ne, kako, ker telo pač pa zna skompenzirati, ne. Zdaj, če je to ugodno, je pa že drugo vprašanje, ne. Tle je ključni, to, kar smo na začetku omenjali, je ključni položaj jezika, ne. Ko mi dihamo pravilno, to pomeni skozi nos, ne, ko imamo zaprta usta, ne bi bil jezik pravilno na nebu, ne. Da dovolj razširi pač čeljust, da izrastejo, da je prostor za izrast vseh zob, ne. To, kar si omenil, seveda splošno, pa to je pa cel podaljšek, ne. Kaj je neugodno. Iz tega se lahko razvije tudi potem v odrasli dobi, ne. Od smrčanja do samozavesti. Neprimerno držo, ne, smo čisto na koncu te cele kaskade dihanja skozi usta je tudi neprimerna drža, ne, telesna, kot skrajna posledica, ne. Škripanje zobmi, ne, bruksizem oziroma stiskanje zob. Ne, mnogo je teh, pa kar si omenil, tudi te učne kompetence, ne, se jih je več, ne, v bistvu. Kako so lahko zelo drugačne, ne, do tega našega celostnega izraza, ne, ko komuniciramo s svetom oziroma z drugimi, ne, dajmo pač v svet nek svoj, glas je eno, ampak svoj celosten izraz. Ne. A smo tukaj zadušeni, ne, na nek način tudi, s svojim izrazom, pogledom, tudi če ne, se je zobe nekam premaknili, ne, še vedno so kosti ostale, tam, kjer so, pa ta izraz, ne, ki je skozi prisoten. Obraz, tako, podaljšan obraz, ozek, tako, ozke ličnice, tanke, tako, ustnice. majhen nos, oziroma podočnjaki, tanke ustnice, ne, lahko pač vse to, ne. Tako da, ja. No, tukaj bom še jaz tudi kot avtor dihanja dodal še to neko pojasnitev bolj splošno, ne, da bojo otroci, da bojo starši lažje razumeli, zakaj otrok sploh diha skozi usta, ne. Ker glavni razlog, kot sem že prej omenil pri dojenju, ne, je, da je dihanje skozi nos težje, oziroma zahteva več energije kot dihanje skozi usta. In dihanje skozi usta je v bistvu neke vrste bližnjica zraka skozi zgornja dihala. Rezervni program, Ja, namenjen je dihanju v stiski, ne. Takrat, ko je v bistvu onemogočeno normalno dihanje skozi nos, normalno dihanje skozi nos je pa onemogočeno takrat, kadar je pritisk v trebušni votlini previsok, ker zaradi previsokega pritiska v trebušni votlini se trebušna prepona ne more premakniti skozi napenjanje v smeri medenice in se potem prsni koš ne razširi v spodnjem delu. In ker se prsni koš spodaj ne razširi, ne pride do tega injekcije neke vrste, ko potegne podtlak, se ne ustvari dovolj močen podtlak, ne, ker pravilen podtlak se pa ustvari, ko gre trebušna prepona dol, pa porine spodnji del prsnega koša naven, v bistvu je strukturno idealno gibanje za pravilno funkcijo dihanja, se pravi vdiha, ne. Zdaj, če hočemo, da se trebušna prepona spusti dol proti medenici,
ne sme biti v trebušni votlini preveč napetosti, ker drugače se trebušna prepona ne more spustiti dol, pa ni dovolj podtlaka in če ni tega dovolj močnega podtlaka, ne more zrak čez nos v telo, ne, in pa odpremo usta, ker nam preostane samo še zasilna ali pa krajša pot, ne, ki pa seveda zrak ne segreje, zrak ne navlaži, zrak ne umiri, ne, in ga tudi zraku ne doda dušikov oksid, ki se mu dodaja samo skozi to nosno sluznico, ker dušikov oksid, ki pa pride zaradi tega, če gre čez zrak, čez nos v telo, skozi pride v pljuča v bistveno višji koncentraciji, pa v bistvu razširi ožilje, ne. Se pravi, zmanjša upor ali pa izboljša učinkovitost pretoka krvi okrog pljučnih mešičkov in pa izmenjava plinov v pljučih boljša. Tako da, seveda zdaj pa, če je tlak v trebušni votlini visok zaradi tega, ker ne vem, bežimo pred nekom ali pa smo v taki ali drugačni stiski, močnem strahu ali pod močnimi čustvi občasno in takrat dihamo skozi usta, je to popolnoma okej, ne. Težava pa nastane, če recimo otrok živi v okolju, kjer je ta stiska kronična, pa se običajno tudi starši v tem okolju, ker so na to stisko, toksičnost navajeni, je ne zaznajo, pa niti ne vidijo, niti ne morejo začutiti, kakšen je lahko vzrok, da njihov otrok diha skozi usta. In seveda potem tudi nič ne naredijo, da bi to spremenili, ker nič takega ni, ne. In pol tudi, če otroka učimo, naj diha skozi nos, živi pa v napetem okolju, je to nemogoče, ker je problem napetosti ta, da prehaja čez otrokovo membrano in otrok ne more imeti sproščeno, umirjeno trebušno votlino v napetem okolju, ne. In če nima sproščeno trebušno votlino, pa ne more dihati skozi nos in pa ne more drugače kot dihati skozi usta, pa se pa seveda vse to zgodi, ker Vse se poruši, ja. ja. In tudi je tudi logično, ker zdaj naravna in recimo instinktivna reakcija otroka na tako napeto, kronično napeto okolje, toksično okolje je, da bi se mu uprl, ne, ali pa pobegnil iz njega stran, da bi s tem tudi starša opozoril na napake, ki jih pač počneta, ampak tega ne more narediti, ker tudi starša sama, če se upre tega upora, običajno ne prepoznata kot upor proti okolju, ampak kot razvojne težave ali pa neke posebnosti v vedenju, take in drugačne. In seveda otroku pa razen adaptacije na tako okolje ne preostane nič druga, ne. In pa seveda pride do kroničnih negativnih vplivov, kako ste rekel, da se drža spremeni v bolj tako razočarano, oseba dobi dolg obraz, ne, izgleda tako brez energije, brezvoljno, ubito. Nemotivirano. Dolgočasen. Tako, ja. In pol seveda mu še rajš damo kaj sladkega za pojesti, da malo dobi, da se malo dvigne, ne. In tudi on sam rabi neko dodatno energijo, ker jo skozi dihanje v bistvu sam sebi zmanjšuje oksidacijo tkiv, ne, in ima pa seveda tudi slabšo presnovo kemične energije v življenjsko energijo in pa ima tudi bolj megleno glavo in vse skupaj se podre, ker realno mora biti tako ali pa drugače na nekih, recimo jim, pomirjevalih, da lahko v takem nemirnem okolju ohrani. Ja, in ta pomirjevala so pa v tem kontekstu nepravilno delovanje presnove energije hrane v energijo za življenje, ne, in je pol v bistvu bolj priden, umirjen, čeprav okolje ni tako, ne. Ja, ta dušikov oksid je zelo pomemben, ne. Ko bi se tako samoočiščevalno oziroma podporna, ne, tudi mame spontano, ne, to delamo, ali pa tudi očetje oziroma na splošno ljudje, včasih pa še več, ne, ker ni bilo mogoče teh elektronskih možnosti, da poslušamo glasbo, ne, so marmarale
s tekami, ne, v bistvu se to ustvarja. Ne. Tudi ena izmed teh miofunkcionalnih vaj, ne, ki jo pač pri nas izvajamo v sklopu terapije, določene za preusmeritev, nepravilnih navad, razvad, eno je dihanje, ki smo ga menili, to za sabo potegne seveda tudi nepravilno požiranje, drža odprtih ustnic in tako naprej. Je tudi ena ta vaja. Ne. In zdaj, recimo, ko imamo tega otroka, ki diha, ne, skozi usta, ne, če opazimo samo to, je že zelo veliko, pa da seveda ta celosten pogled, v zvezi z odnosi, z vsem. Pomembno je pa, da starši vejo, da imajo možnost, v času otrokovega razvoja. Pač, in odgovornost. Odgovornost, ja, hvala. Odgovornost, nekaj narediti za to, se pravi neke korake. Odnosi, seveda, tudi, ampak naš otrok odrašča. Se pravi, v času odraščanja, razvoja se da te nepravilne navade, razvade zelo lepo tudi odpraviti. Seveda lahko tudi zvezi odnosi še ostanejo, pa se potem naprej nadgrajuje, ampak da in s tem mi vplivamo na mišice in se bojo počasi kosti začele drugače obnašati, v bistvu, ker bojo začeli mišice drugače uporabljati, druga navada, druga funkcija skozi nos, kosti in potem tudi zobje bojo prav izrasli. In potem lahko mi zelo zaobidemo ta del, ki smo prej govorili, da se ne razvije v odraslega, recimo z dolgim obrazom, za ozko bradico, in tako naprej. To se da v času otrokovega razvoja, v zgodnjem času. Najboljše tam recimo v predšolskem obdobju ali pa nekje do 10. leta je najboljše. Ker do 8. leta, 10. je 80% glave izoblikovane. Se pa še da, še vedno. Ne čim prej. čakati na ortodontske posege. Te so praviloma prepozni oziroma tudi težko dostopni, o tem sploh ne bi govorili danes. Ampak takrat je že razvoj že zamujen. Ja, zamudili smo tisto, kar bi lahko prej naredili. Prej. Zato je to pomembno. Zobje ortodontija postavlja na svoje mesto in rešuje ugriz, fizionomije pa nikakor ne more. To je pa že zamujeno. Tako da je to zelo, kar si ti rekla, zelo pomembno, da starši to prepoznajo in naslovijo oziroma pridejo z vprašanji. To je vse zelo enostavno. Ne bi še dodala, nič več ne želimo doseči. Ne bi še to dodala, da ni dovolj samo prigovarjanje, da ne zapre usta pa diha, ker se ne bo kaj dosti zgodilo, oziroma je to zelo naporno lahko tako za starša kot otroka, pa še čustvena vpletenost in vse skupaj, ker ali pa uporaba obližev čez usta zelo podoben, ker jezik mora biti na pravem položaju. Tudi če mi usta zapremo, še vedno, če je razvada v bistvu že vzpostavljena, oziroma ta navada, bo jezik še vedno tam. Tako da obstajajo drugačne pripomočki, terapije, miofunkcionalne, ki nekako namestijo jezik v prav položaj, in ne more drugam iti. In tako da in držo zaprtih ust. Ja. Hvala. Vprašal bi še, ko sem tudi bral o teh, recimo, različnih mnenjih o fluoroidih v zobni pasti. Kakšno je zdaj trenutno stanje oziroma kakšno je mnenje stroke o tem, koliko je tega v redu, kaj je dobro, kaj ni dobro, če lahko poveste več o tem. Ja, mnenje stroke je še vedno je enako, kot je bilo, koliko časa so že prisotni, 50 let nazaj, da je nujno potrebna uporaba paste z fluorom, z določeno vrednostjo ppm, to so delci, koliko tega ne bi vsebovala določena pasta za določeno starostno obdobje otroka. Kaj v praksi pokaže? Ja, v praksi je pa to je en del, izključno je samo to. Drug del je pa, ko smo mi tudi v stiku z ljudmi, tako da nekateri ljudje ne želijo uporabljati paste z fluorom, tako da obstajajo seveda druge možnosti. In kar raziskujejo, tudi neugodne vplive fluora na sistemsko telo. Tako da tudi to je naša dolžnost, da upoštevamo. In da jih znamo usmeriti. Tudi
kakšne so možnosti, ampak vse te možnosti so šele takrat, ko smo mi, to, kar smo danes nagovarjali, ne? Ko imamo spostavljeno ustrezno higieno, pravilno prehrano, grizenje, vse to. To je zelo podobno, če prenesem recimo v odraslo dobo, ker se ukvarjam z ljudmi, ki imajo različne stopnje bolezni. Eno je, ali bomo mi šli, lahko gremo v lekarno, recimo pa neko trgovino, kjer kupimo neko sredstvo z vsebnostjo klorheksidina, najbolj pogosto, ki bo odpravljalo vse te simptome. Mi nismo odpravili vzroka, ampak samo simptomi so izginili. Tako kot recimo, da bi uporabljali ustno prho namesto zobne nitke ali pa medzobnih ščetk. To lahko vse kot dodatek še vsemu ostalemu. Ni pa to prva izbira, ker nismo mehansko počistili. Sicer bi rabili štrajfiks za usta. Nekaj zelo močnega. Ni najboljša izbira. Vsekakor ni prva izbira. Kot je dopolnilo. Veliko gre v to smer, kako bi mi čim hitrejše pa najlažje prišli do nekih rezultatov. Ni pa nujno, da so nam... Bližnjica je običajno najdaljša pot, ne pravijo. Daleč od tega, da bi bili pa mogoče res nam podporni, sploh na dolgi rok. Zato je okrog pas s florom, ali pa brez flora, je verjetno, se mi zdi, da kar malo več dinamike okrog tega. Pogovorov ali ja, ali ne. So raziskave razne, s čim se pa lahko starši, največkrat starši za otroke srečajo, z nami strokovnjaki, na kateri dopuščamo neko izbiro, seveda, saj to je svobodna volja, in da tudi vemo ponuditi, kaj je to drugo. In da ni nič narobe. Potem na drugi strani so lahko res striktno usmerjeni strokovnjaki, samo to, in nič drugega, in če ne bo tega, boste imeli karies, in še mogoče še malo več teh nijans, kaj je še možno. Tako da, je kar pomembno raziskovati, Grega, bo še ti kaj dodal. Eno je na zobje, da lahko vplivajo, pa tudi sistemsko. Tako da, ta fluor ugrajen v hidroksiapatit, to je v to osnovno substanco, ki sestavlja našo sklenino, je res bolj obstojen. Vendar, če ne bi ničesar drugega se dalo narediti, o vsem, kar sva do zdaj govorila, bi to bila res mogoče dobra izbira. Vendar, ker vemo in motiviramo starše, jim pokažemo, jih naučimo, kaj vse se da narediti. In če se seveda vse to zgodi, redno ščetkanje, dosledno ščetkanje, prehrana, primerno dihanje, vsi te ukrepi, če funkcionirajo, je fluor po mojem prepričanju popolnoma nepotreben. Hvala. Za konec, da naslovimo še vizijo. Vidim, da vizijo jasno imata razdelano. Kje vidita sebe, pa to, kar počneta v prihodnosti, kaj želita doseči dolgoročno gledano? Kar nadaljevanje po tej poti, ki jo hodva, nekako skupaj, v bistvu vsi mi skupaj v našem ustnem venesu vesel, se nisva sama. Tle so zelo nepogrešljive asistentke, to moram na glas povedati, ker to je zelo dragoceno. Vizija, sej znamo implantate, pa vse te zadeve, recimo delati, narediti, Grega, ampak cilj po tej poti ozaveščanja staršev za otroke, se pravi, da se tudi tle v bistvu družbeno razbremeni. Sistema, čakalne dobe za ortodonta je 4-5 let. Sem slišal, da je že zelo dolga doba. Se pravi, tukaj, ta doslednost, tukaj nagovarjam starše, pa v bistvu vse nas odrasle, se mi imamo tudi zobe, tudi moramo za njih skrbeti. In pa ne samo ozaveščene, da se vrnem nazaj, ne samo ozaveščene, ampak temu sledi tudi potem aktivno delovanje. To je potem šele tisto, kar je resničen zgled za naše otroke in je veliko lažje. Tako da
preventiva, ne, v bistvu skrb za zobe, da ostanejo zdravi, pa obzobna tkiva, je nekako najcenejša tudi, ne. Ja, daleč, ne. Najcenejša Tako za da. družbo in pa za naš lasten žep. Ne, vemo, Da ne kako rečemo to, da je te storitve najboljša, stanejo, ne, ja. tudi za nas, ne. Ja, vsekakor, ja. In tudi ta skrb, ki bi za lastno zobovje oziroma za nego lastne ustne votline, je tisto, kar prepreči nastanek avitalnih zob oziroma devitalizacijo zob, kar je tudi eden od ciljev, ne samo, da preprečimo prekomerno vrtanje po zobovju z našimi svedri, ampak da ohranimo vse naše zobe žive, vitalne, ker samo takšni funkcionirajo v polnosti. Avitalni zobje so lahko zelo problematični, so neka tiha žarišča, da zaobidemo oziroma da se izognemo tem posegom v zobno sredico, ki več ali manj prinesejo prej ali slej hitro izgubo takšnih zob, čeprav jih potem oskrbimo z nekimi zatički, kronami, dragimi keramičnimi storitvami, prej ali slej bojo šli ti mrtvi zobje iz ust. Skratka, in pa tudi seveda ta tvoj del, parodontalen, da tako rečem, da se izognemo temu tihemu, zahrbtnemu, kroničnemu vnetju, ki je danes, ne vem, če so se te številke kaj izboljšale, preko 90% prebivalstva da tako rečem, razvitem svetu, študije so delane na Evropejcih in pa v Severni Ameriki, več kot 90% prebivalstva ima znake začetne ali pa napredovane parodontalne bolezni. To je tega tihega zahrbtnega vnetja, ki manjša našo imunsko kompetentnost. Ja, kar je pa velik problem, nedvomno. Bi za konec dodala še kakšno misel, nasvet, povzetek tega, kar smo danes povedali? Jaz bi samo to rekla, da je vredno in dragoceno se gibati v področju preventive. Ja. V bistvu te primarne preventive, se pravi, da se mi srečujemo z ljudmi, a ne tudi jaz, kakam stopam, da grem, da sem zdrava. Ja. V bistvu, da ne to. Vsi vemo, da je v par stoletij nazaj na Kitajskem je bil najbolj cenjen tisti zdravnik, ki je imel zdrave paciente, ne bolane paciente. In da je celo njegova plača bila odvisna od tega, koliko je imel zdravih pacientov. To ena misel, druga pa ta, da najboljša ščetka je tista, ki je vsak dan v ustih in ki opravi svoje učinkovito delo. Hvala vama na obisku in na dobri razpravi oziroma pojasnitvah. Jaz bi pa tudi dodal, da imamo v bistvu podoben cilj, kako z izobraževanjem pomagati ljudem, da povečajo sposobnost, da prevzamejo odgovornost sami zase in seveda s svojim vzgledom tudi za svoje potomce, ker je na tak način najbolj moč zmanjšati zlorabo tako samega sebe kot tudi različnih sistemov, ker po AEQ filozofiji je vsaka zloraba česarkoli, sploh če je kronična, pripelje do takšne ali drugačne kazni, ne, in do sesutja tistega, kar zlorabljamo, ne. Če pogledamo, v kakem stanju je tudi zdravstveni sistem, pa šolski sistem, pa še marsikjer drug, lahko pa tudi se vprašamo, če ni tukaj bilo tudi veliko zlorab ljudi, ki so te sisteme zlorabili zaradi tega, da so na njih prenesli odgovornost za svoje zdravje, za svojo izobrazbo, za svoj razvoj. In
Očitno so prišli zdaj časi, ko bo potrebno veliko bolj se vzeti v roke pa poskrbeti zase, prevzeti odgovornost zase in za svoje, za tiste, ki jih imamo radi, zato da bo zlorab manj in da bomo bolj zdravi in bolj živi. Tako da vam najlepša hvala, ker ste nas gledali oziroma poslušali. Hvala, Aleš, tudi vam, da ste naju povabili in za deljenje teh pomembnih celostnih vsebin, ki jih imate. Hvala. Hvala lepa, res, tudi jaz. Vam pa lep pozdrav do naslednjega tedna. Srečno. Srečno.